Hvaležno pozdravljeni. V knjigi Kako živeti v obilju razlagam o tem, kako je obilje naše naravno stanje in da je vsega dovolj za vse. Imamo dovolj zemlje, kjer pridelamo toliko hrane, da nihče na tem svetu ne bo lačen. A trenutna situacija je taka, da marsikdo je lačen. In ne samo, da je lačen zaradi tega, ker hrane ni dovolj, hrane se ogromno pomeče stran, pristanejo v smeteh, medtem ko bi lahko nahranila usta mnogih. In ne boste verjeli, s tem se ukvarjajo tudi mladi slovenski podjetniki, kar je zelo, zelo spodbudno. In danes boste spoznali Dalibora, ki se je v to kar precej poglabljal in podal nam bo nekaj podatkov, ki nas bodo malce pretresli. Upam, da ravno dovolj, da bomo tudi sami začeli razmišljati drugače. Dalibor, lepo pozdravljen, dobrodošel. Midva se poznava že od prej in zelo vesela sem, da si se odzval našemu povabilu. Tole za tebe. Verjamem, da boš našel notri tudi kaj zase. Bom, vsekakor. Kdaj je tebe začel, pa ne bom rekla motiti, ampak kdaj si prvič pomislil na to, čakaj malo, tukaj ene hrane, kaj pa gre čez rok, kam grejo vse te količine? Kdaj si se začel ukvarjati s tem? Nekako čistko podzavestno, ne vem, ko smo bili še otroci, pa potem v teh vidiš malce, ki se delijo v šolah, pa potem tako dalje. Ampak potem, ko smo začeli razvijati neke ideje, pa projekte, pa skozi čas, me nekako ta hrana skozi vlekla. Nekako dajmo planetu Zemlju, človeštvo nekaj božjega narediti, ne samo neke sisteme. In so potem je prišlo neko podjetje do nas in je rekel, pač mi mečemo to hrane stran. In smo rekli, čakaj, o take številke govorimo. In potem smo rekli, dajmo mi rešitve plasirati. Tako da takrat smo potem zavzeto začeli na tem in smo taki aktivisti, proaktivni na tem območju in to nas nekako zdaj odlikuje. Ampak, a ni dober občutek, da delaš nekaj, kar ti je fajn in ne samo, da je fajn tebi, da je dobro tudi za vse ostale? Tako, res. Mi izmeri kot podjetje Smart Futuristic delamo oziroma učinke delimo na 3 točke. Se pravi za družbo, za okolje in za gospodarstvo. Te 3 morajo sinhrono delovati med sabo. Takrat vemo, da smo uspešni, da lahko neko sled spuščamo za sabo. Se pravi, ne win-win situacija, ampak zmaga, zmaga, tako, zmaga. Tako, točno. Trojna tako, zmaga tako. mora biti in temu tudi jaz sama osebno sledim. Po mailu si mi poslal ene podatke. Ja. Zdaj, jaz ne vem, a si ti, ker sem videla, da si s kolesom prišel sem, ne? Ja. Ne vem, a si to na kolesu pisal, lahko da si se zmotil, ker te številke so meni malo prevelike so mi, da bi to lahko bilo res, oziroma da se še vedno tukaj malo ljudi ukvarja s tem. Je to res, glede na številke, ko so presenetljivo visoke. Ja, ne vem, če recimo preberem tole točko. V svetu vsako leto odvržemo več kot 1 milijardo ton živil oziroma tretjino vse pridelane hrane. Tako, res je. Tako. To je tretjino vse pridelane hrane. Tako, in to ocenjujemo nekje na 312 milijard evrov izgube. Spravi, mi lahko nahranimo s tem celotno človeštvo, še preveč bi bilo za vse. Ampak sistem je tako izdelan. Se pravi, sistem ni okej. Sistem ni okej. Ok, zdaj, če greva nazaj. Tretjino vse pridelane hrane. Jaz ne vem, kako se ti prehranjuješ in pač spoštujem, kakorkoli pač že je. Jaz sem vegan in tukaj v tej številki so zajete tudi smrti živali, ki niso umrle zato, da bi jih nekdo pojedel, kar je že strašno samo po sebi, ampak glede na te številke so umrle zato, ker bi jih morda lahko nekdo kupil, pa jih ni. Tako, res je. Tukaj mi izrabljamo, do česar bo prišlo do 2050, se načrtuje, da se bo človeštvo za 30% povečalo. Mi izrabljamo trenutno vire zemlje neprestano in ves čas previsoko. Zgodilo se bo to, da ne bomo imeli dovolj zemlje rodovitne, da ne bomo mogli povečati proizvodne, že obstoječe, spravi za govedino, za ostalo. Kot si omenila, te živali pač trenutno umirajo in potem to meso gre na uničenje. Se pravi, enostavno je krožni tok ne deluje in tukaj moramo stvari spremeniti. Absolutno jih moramo spremeniti. Absolutno. Če grem naprej s temi podatki. Preverjam, če si se kaj zmotil. A veš, kako srčno upam, da si se zmotil. V Evropi se približno 90 milijonov ton hrane vsako leto zavrže. 90 milijonov ton! Ja. In do 2020 se pričakuje 120 milijonov ton te hrane, da gre praktično uničene. Ne vem, če si že daj slišal, dr. Rudolf Steiner je že več kot 50 leti nazaj
povedal, da že po letu 2000 oziroma že leta 2000, da bomo pravzaprav uživali hrano, ki ne bo vsebovala več hranil, ampak bo samo polnila naše želodce. In pika. Zdaj smo pa tu. Tako. Ampak hrana se še vedno dela. Še vedno procesira, še vedno umetna barvila, še vedno kemijsko in drugačno obarvane in dopolnjene in tako dalje. Spravi, jaz mislim, da naša generacija in starejša generacija se bo vse bolj vračala k naravi. Spravi, iz teh mest, ki je vse to okoli digitalnih tehnologij in drugih tehnologij, se bomo vračali nazaj k naravi. In takrat bomo še bolj spoštovali lokalno, kar že prihaja do izraza v Sloveniji. In so že tiste trgovine, ki so butično usmerjene v slovensko, že dobivajo malo večjo veljavo. Spravi, smo pozorni, kaj se prihranjuje, ampak premalo govorimo o tem. Mi moramo ves čas govoriti o tem, koliko hrane se meče stran. Ker enostavno potrošniki, tudi gospodinjstva so ključna za to. 40% od te zavržene hrane je v gospodinjstvih. 40% je v proizvodnji. Spravi, potem, ko se pakira in ostalo. Potem 15% je v trgovini, in 5% je v gospodinjstvu, v teh poslovnih subjektih. Tako se pravi, imamo precej, odvisno zopet od regije, Skandinavci, veliko več vržejo v gospodinjstvu, malo manj v proizvodnjah, se pravi, odvisno v Evropi, kako so razdeljeni. Imaš kakšne podatke, ki se navezujejo na Slovenijo? Ja, se pravi, 83 kg na občana je tisti odpadek na leto. Zdaj je to bilo iz 2011, je bila ta statistika. 2015 pa je bilo 73 kg na osebo na leto. Se pravi, še več mečemo hrane stran. Tako, zdaj se to zmanjšuje, posebej v Sloveniji dobro delamo na tem, tudi snaga je tukaj tista, ki spodbuja in kako reciklirati in ostalo. Je pa ključno zavedanje, kako upravljati z nakupom, ko gremo živilo kupovati, da smo ozaveščeni kaj kupiti, s kakšnim namenom. Roki zopet niso toliko pomeni, kolikor dajejo zmeraj zakonodaje, kdaj bo potekel rok in tako dalje. Spravi, imamo neke točke, po katerih se lahko peljemo. Dalibor, kako gledaš ti na te roke uporabe? Pač jaz osebno, daljši, kaj je, bolj me straši, ko je zdaj tukaj noter dodan, ampak ljudje pa hkrati gledajo, da bo čim daljši rok, da bo imel čim dlje prostora in tudi trgovcu na koncu koncev, ta življenje na polici naj bo čim daljšo, da bo imel čim več možnosti, da se bo to prodalo. Kako ti gledaš na te roke uporabe, ki so navedeni? To so se nekako spomnili, mislim, da je bilo v 80-ih, se pravi, letih, ki so da rekli, pa dejmo zdaj ta rok, ker je pa nekdo ima okvaro oziroma bruha, se pravi, neko želodce ima neko težavo. Dejmo te roke vsaj nekako nastaviti. In so potem nekako na roko nekako nastavili te roke in ti roki niso natančni, to moramo vedeti, se pravi, neka proizvodna, glede na analize in ostalo, mora nek rok dati gor. In zdaj glede na testiranje in analizo, oni rečejo, 1 leto bo pa to živilo uporabno. Zdaj, za primerjavo sol in ostale suhe stvari lahko zdržijo precej dlje časa konzervirane, ampak rok mora biti gor. In zdaj ta rok, recimo, tu če kupoš po roku, nič narobe. Imamo uporabno najmanj do in uporabno do. To pomeni uporabno do rok, spravi, da je to živilo uporabno do tega roka, lahko je še dlje, potem imamo uporabno najmanj do, je pa tisk, je pa procentualno se pa lahko zgodi, da se pokvari. Spravi, ta dva roka nekako mešamo in tudi trgovci manipulirajo s tem. Imaš doma jogurt in ugotoviš, da mu je 5 dni potekel rok. A ga boš pojedel? Tudi da sem 3 mesece po roku, tako da ni težave. Probiotični jogurt, vemo, kako se jogurt naredi iz mleka in se pravi, malce bo kiselast, lahko pa se zgodi, da eden izmed 100 se pa pokvari. Takrat vidimo, jogurt, če je napihnjen, spravi so plini, spravi ni dober. Odpreš, poskusiš in to. Ampak, zdaj, ko sva ravno pri jogurtih, recimo, glede na to, da sama sem se precej poglobila v probiotike kot takšne, včasih 1 dan, 2 dni po roku dejansko se je jogurt napihnil, ker je imel žive seve noter, Zdaj se ne. Zaradi tega, ker ni več nič življenja notri. Ne vem, če si opazil. Res je. Procesirajo in tudi dodajo, recimo v določene sendviče, ko dobimo v embalaži plini. Spravi, bakterije se ne razvijajo v tem, jih upočasnjuje in zato tega zdrži sendvič od 6 dni. Normalno sve sendvič zdrži 2-3 dni maks, če je shranjen v primerni temperaturi. In ja, se pravi, dodajajo, da se ti roki podaljšajo. Moram tudi to omeniti, se pravi, če ti daš na analizo nek produkt, ki mu je že rok potekel, gre na testiranje in če komisija gotovi, da še vedno uporabno, ti določi nov datum in se ti lahko podaljša za naslednjih 3 ali pol leta, tudi leto. Ampak
še vseeno, če pogledamo, kupujemo preveč hrane, premalo, tale odstotek gospodinjstev, moram reči, da me je zmotil. Predvsem zaradi tega, ker tudi sama vidim, da sem se že srečala s to situacijo, ampak razmišljala sem ravno danes, zakaj je prišlo do tega. Aha, mislila sem, da bom jedla doma, ni mi rad, sem jedla zunaj. In je ostalo. Tako. To je ta miselnost, da bi mogoče, ko je bilo takrat v Jugoslaviji, pa so si delili, ne. Imaš ti jajce, zmanjkalo mi je jajce, ali pa mlek, ne, ali pa sladkor, pa so se izmenjevali sosedi, ne. In do tega ni prišlo, ker enostavno tehnologija nas je toliko hitro potisnila naprej, da smo enostavno izgubili občutek nad tem in nimamo kontrole nad svojim življenjem več. In hrana je pa tisto, kar nas napaja, da smo produktivni, dobro spimo in tako, da imamo energijo. In tukaj smo izgubili stik, zaradi tega moramo biti ozaveščeni, kako pa kupovati to hrano in kje kupovati. To je zelo pomembno. Sama kupujem v prvi ekološki samopostrežni trgovini v Sloveniji, ki je polna lokalnih pridelovalcev, kajti zelo pomembno je zame še iz drugih vidikov, da kupujem lokalno pridelano hrano. Nekaj malega pridelam tudi sama. Kako imaš pa, kakšno miselnost imaš pa ti tukaj? Jaz skušam tudi nekako, da je čim krajša dobavna veriga, ob tem pa, da je čim manjše, se pravi, da ne osnažujemo okolje, se pravi, če nek paradajz pride iz Španije, vemo, koliko emisij ob tem, zato sem tudi za kolesa danes prišel. Se pravi, da ne porabim bencin ali pa gorivo, spuščam emisije v zrak. Tako da tukaj kupujem v določenih trgovinah, kupujem zmerno in kupujem tako, strateško nekako. Tisto, kar bom jedel, si naredimo plan, jedilnik vsak dan in tisto potem skuša slediti. A veš, kako se to popolnoma sklada s tem, kar mi tudi ljudi učimo v naši oddaji, ko govorimo, glejte, prva stvar pri zdravem prehranjevanju, če hočeš ali shujšati, ali če se hočeš zrediti, mišično maso pridobiti, karkoli pa že, da planiraš obroke vnaprej. Tako. In če planiraš obroke vnaprej, boš dejansko varčno kupoval tudi hrano in vse ostalo. Res je, natančno moraš vedeti. In zakaj to počneš? A želiš biti bolj produktiven, si kupiš to sadje oziroma nek drug sadež. Tako da moramo načrtovati svoje jedilnike, moramo pametno razmišljati, ko gremo v trgovino. Ne se zapoditi v tisto polico, to pa še rabim, pa tisto pa rabim. Najslabše, če greš lačen v trgovino. To je pa statistično dokazano, da takrat se kupi 20-30% več. Se pravi, najprej se najesti? Tako, najprej pojesti, potem pa narediti plan za ženo, se pravi, ne vem, kak je zdaj običaj v družini, ampak načeloma žena gre kupati, potem mož gre kupati in si narediti plan. In takrat tudi, se pravi, tudi živilo, ki ga meče stran, zaradi tega tudi visok podatek tudi v gospodinstvih, to zajema vse, v procentuaži, če gremo v detalje, kar predvsej vsega, ampak recimo nek brokoli, ki se ga vzame, se ga gor obreže in to potem preostano vrže v stran. In z tega lahko marsikaj še naredijo. Ljudje nimajo nekih idej in ne najdejo nekih nasvetov, ki bi bili toliko bliže, da bi lahko pa iz tega brokoli stebla naredili eno bogato juho oziroma lahko nek čips oziroma marsikaj se lahko zgodi z odpadki. In ta zero waste, ki je zdaj kampanja, tudi svetovna, temelji na tem, da čim manj odvržemo odpadkov, tisto pa, kar odvržemo, lahko pa kompostiramo. Spravi, če ima kdo en vrtiček, nek majhen, lahko potem rodovitno zemljo okrepi s tem. In se dejansko vse pokrije. Tako. Vsega je dovolj za vse. Res je. Se strinjaš z mano? Se strinjam s tabo. Vsega je dovolj za vse. Zanima me še tako malo bolj konkretno tvoja zgodba in o tem, kako ti tudi poslovno deluješ glede na te podatke in vse ostalo, ker ljudje bi rekli, ok, fant ima fajn srce, odločil se je oziroma videl je, da preveč je vseh teh odpadkov in tako naprej, ampak še vseeno mora nekaj zaslužiti, pa je mlad, pa je sodoben, bo pa aplikacijo naredil ali pa bo šel delati za profit nekoga drugega. Ti si se odločil drugače. Ja, tako. Zdaj še vedno ostaja to v meni nekako, da želim reševati to, kar smo že prej omenjali. Ampak nekako smo začeli s temi digitalnimi aplikacijami in smo rekli, dajmo ta namen aplikacij, da bo malo bolj človeški, malo bolj tako drzen in zemeljski in smo se potem odločili, da pa gremo v neko borzo hrane. Spravi, videli smo, katera hrana ostaja na tržišču, kaj gre iz polic v smeti, eni to direktno potem iz smeti jemljejo ven, kar je običaj v Ameriki in se iz tega hranijo. Mi smo rekli, dajmo narediti eno spletno prodajalno, ki je dovolj enostavno, da lahko neko podjetje, ki ima viške, lahko proda do drugega podjetja, ki pa to hrano potrebuje. In s tem lahko mi omogočimo, da ta hrana ne gre v uničenje, lahko nekdo uporabi sistem, tudi cenejšo nabavno surovino dobi, znižamo ogljični odtis oziroma emisije, ki bi načelno šle v uničenje in tudi profit za podjetje. Vse nekako se sklada v tem krožnem sistemu. Vsi zmagajo. Tako in mi tukaj se pobiramo kot neko, rečemo temu, da dobimo nagrado, ker smo uspeli to nekomu prodati, če pa že ne prodati, mi doniramo to hrano.
Imamo organizacije, ki to zelo izvrstno počnejo, mi jih kontaktiramo, vidijo, rezervirajo in ta krožni tok se nadaljuje naprej, če se ne proda. Mi pa skušamo to prodati in podjetje je vsekakor zelo zadovoljno na tem. Je ta zadeva trenutno samo še virtualno opredeljena? Kaj pa za tiste ljudi, ki nimajo dostopa do interneta pa teh stvari? Ja, ti prvi dve aplikaciji, kot recimo Agromarket in pa Food Plus, to sta mednarodni borzi oziroma Agromarket tudi nacionalna, je to samo posel, se pravi dva subjekta, rečemo temu B2B marketplace. Tretja stvar, ki jo pa zdaj postavljamo, je pa že fizična, je pa že tisto, da se približamo tudi potrošnikom, državljanom, občanom, je pa Robinfood zadeva. Mi postavljamo prvo... Robinfood? Robinfood, ja. Pa kaj ste našli dobro ime, vsa čast. Tako da tudi Robinhood izviramo, je asociacija nanj, se pravi izviramo iz njega, ki je pomagal človeštvu, ki je sobival z drugimi živalmi, in tukaj smo nekako potem rekli, dajmo Robinfooda postaviti, dajmo mu neko osebnost, dajmo mu neke emocije, dajmo zgraditi neko skupnost, izklinati roke in reči, mi smo sposobni skupaj nekaj proti tem narediti. In zato spostavljamo to prvo trgovino, ki bo v Mariboru, Outlet, kjer bo lahko končni Food Outlet, tako. Kjer bojo potrošniki lahko garantirano 50% popusta našli izdelke do 80% in kdorkoli je dobrodošel. Mi se ne rangiramo kot socialna trgovina, ampak tudi če mi ne prodamo, doniramo. Potem pa tudi prostovoljci, ki so v Robinfoodu, spravi tisti, ki so lahko super enaki, ki se počutijo, imajo tisti, jaz pa lahko pomagam, potem tudi lahko poberemo po kmetijskih površinah, recimo tisto, kar tudi kmetje pustijo zaradi cen in ostalih, in mi to ali se fermentira, ali se naredi nov produkt, zapakira pa imamo Robinfood jam, pa imamo Robinfood razne marmelade, namaze in tako namaze in ostalo. Tako da odpiramo pa tudi v Ljubljani Robinfood bistro in boš enostavno stopil v gost in se boš počutil, da si dobrodošel, spil eno kavo, se pravi eno tako pošteno, pravično in potem enostavno šel vesel naprej. Tako. Bravo! Zelo navdušena. Ej, krasno, ker recimo statistični podatki kažejo tudi, da potrošnik ima en kup ene izbire, in potem vidi, da tam je pa 3 cente cenej in potem gre tja in reče, jaz bom pa zdaj to vzel kar malo več, bom vzel na zalogo, pa pozabi, da ima to. Potem pozabi in se mu kopiči in lahko potem samo zopet vrže. Kaj je po tvojem mnenju najbolj optimalno za en teden naprej kupovati, za par dni, kako je s tem? Ker jaz ti povem, jaz ne rado hodim v trgovino. Jaz tudi ne. Jaz kupujem na tedenski ravni. Vzamem si vikende, takrat imam največ časa, grem v trgovino s pametjo, nisem lačen, grem kupovati in kupam za en teden. Moj znesek, zdravo se prehranjujem, moj znesek ne presega 30 evrov. Kaj na? Na teden. A res? Za hrano. In si kupujem razne zdrave stvari, se pravi, si lahko privoščim, ampak jem zmerno, jem 5-krat na dan, jem pa malo. Se pravi, ljudje so tudi prepričani, pa ne, bom pa malo prišparil, pa malo manj jedu, pa bom shujšal s tem. Ne, večkrat pojej po malo in pametno je, se pravi, kdaj se je sadje, kdaj se je stročnice in kako se tudi kuhajo in se pravi to. Malo si morajo prebrati po spletu, ker je tega kar precej. Lahko tudi veš, vdaj smo o tem že veliko govorili, tako da po moje, da bojo naše. Odlično. Kjer je volja, je tudi pot, pravijo. Tako. Potem vdajo naj pogleda nazaj. Absolutno. Hvala lepa, Dalibor, za vse te informacije, ki si jih posredoval. Blazno zanimivo in evo, bodi vzor vsem ostalim, ki se sprašujete, kaj bi počeli v življenju. Kadar še en prispevek k nečemu večjemu, kot si leti, takrat se mi zdi, da pride res tista veličina, človeška prava veličina. Res je, občutek je fenomenalen, tako da hvala. Hvala lepa še enkrat. Še kakšna informacija, kot ste slišali, na www.klepetobkavi.si. Tam si lahko pogledate tudi vse minule oddaje na YouTube kanalu, ki ima več kot 2 milijona ogledov in vrsto posnetkov. Če pa vendarle vas še kaj zanima, pa nimate dostopa do interneta, tako kot Dalibor pravi, ne ignoriramo vas, kajti pokličete lahko na 02 6200 230. Naj vam bo svet lep, imejte radi sebe in uporabljajte storitve, izdelke, ki ne samo, da so dobre za človeka, ampak tudi za planet, predvsem pa kupujte lokalno. A ti je bil posnetek všeč? Ja, super bi bilo, če ga deliš tudi s svojimi prijatelji. Še kakšna informacija glede novic in vsega ostalega, pa na www.klepetobkavi.si. Naj vam bo svet lep.